gospod je u pravem kotu postao u areni Stožice. Nosilec tega pasu, ki ga že vidimo. Dejan Zavec! Najsimpatičnejši boksar vseh časov, ne samo v Sloveniji, pač pa tudi sicer. Boksar, ki še ni podlegel tesnem nasprotnika. Enkrat sicer je zabeležil poraz, vendar izredno vprašljiv, pa še ta po točkah. No in tako bo seveda ostalo tudi po tem petkovem večeru v Stožicah. Vidimo tudi spremstvo legionarjev iz Ptuja, ki takole varujejo svoje čisto boksarsko, pa ne samo boksarsko, kolikor vidimo po letošnjih nazivih, tudi sicer slovensko zlato. Našega šampiona, seveda fascinantna, verjamem, da je od dobra, poznamo vsi, pa dajmo še enkrat 34-letni, 172 cm visok in pa 66, pa še nekaj kilogramov težak, boksar danes morda še ne, v četrtek pa zagotovo. Prihaja torej iz Trdobojcev, iz Slovenije, iz Ptuja, trenira v Magdeburgu, član SAS-a, Sportivenc Schweinforda. V profesionalni karieri je stal v ringu 31 krat. 30 krat je zmagal, 17 krat je dvoboj zaključil predčasno, tudi takrat, ko je osvojil naslov, ki ga danes oziroma v petek tretjič brani. Kot sem že povedal, enkrat poraz, pa še takrat po točkah, vendar vrnil je za tisti poraz z lepo zmago Poljaku. No in v petek bo torej še tretjič branil ta naslov v areni Stožice, ki pa upamo, da je njegova zelena karta, ali kot rečejo američani, green card, ki jo potrebuje tujec za bivanje v Ameriki. No, upamo, da bo Dejan dobil tisto, kar si želi, torej polet čez lužo, pa ne takole na izlet, ta izlet to je že bil, ampak tudi na kakšen dvoboj, ki pa nosi boksarsko ime po vsem svetu, pa ne samo ime, pač pa tudi nekaj tistih zelenih dolarjev opade in za vsako zmago tamle čez lužo. Z vašo pomočjo upamo, da ne upamo, pač pa vemo in verjamemo, da bo uspelo obraniti četeti zapored v letu dni, tale naslov, pred manj kot letom dni, 9. aprila natančno, je prvič branil naslov svetovnega prvaka po verziji IBF, takrat še v Tivoliju in zmagal, no potem je boksal še enkrat v areni Stožica, kot prvi Slovenec je razprodal areno Stožice, podobno pričakujemo seveda tudi ta petek od 18. ure naprej. Zagotovo največja zvezda slovenskega boksa vseh časov in pa tudi največja zvezda, ki jo je zdaj imel Sportivenc Schweinfort iz Magdeburga. Skupaj z njegovim trenerjem, včasih tudi klubskim kolegom, Dirkom Džemskim bosta pokazala nekaj prvin boksa, ki krasijo tehniko Dejana Zavca, ki je, kot veste, vedno izjemno pripravljen, tako tehnično, kot tudi kondicijsko. No tudi Dirka Džemskega smo že videli boksa dvih v Sloveniji, bil je profesionalec, odličen profesionalec, tudi on je za kar nekaj zmag, potem pa se je posvetil boksarskemu, oziroma trenerskemu boksarskemu delu, ki pa kot kaže, prav tako gre odlično od rok, če sodimo po Dejanovih rezultatih, kot kar ga je prevzel, oziroma pod svoje okrilje vzel Dirk Džemski. Toto kako čineta, Dirk in Dejan tega vlastno ne vidimo, to se dogaja v slačilnicah garderoba, kjer se boksari že veliko pred bojem pripravljajo. 12
Krun, tako kot vedno za naslov svetovnega prvaka po reviji IBF, 12x3 minute, torej 36 minut čiste borbe. Uradno vaganje,
Za vseh šest dvobojev, ki bomo gledali v petek, in tehnica pri vseh mora seveda pokazati tisto, kar je napovedano in zapisano na fight kartu. Do takrat pa torej še nekaj časa za izgubljanje kilogramov, še nekaj časa za psihične priprave, za fizične je časa že zmanjkalo. In pa seveda čas za vse vas, ki si želite videti te borbe živo, da si kupite vstopnice na Petrolovih servisih, na Eventimovih prodajnih mestih, ali pa seveda lahko tudi kar pred dvorano, ali ne služite samo v petek, da pa ne čakajte na tisti petek, zagotovite si svoj sedež, svojo karto že pred petkom, da si boste lahko v živo ogledali zagotovo največji boksarski spektakl v Sloveniji. Morda celo zadnjič, če Dejan zmaga, se upamo odpravlja na svojo profesionalno pot boksarsko v Ameriko. In vprašanje je, če ga bomo kdaj še lahko gledali v živo, če pa ga bomo še vedeli imeti v živo, pa bo tista karta seveda precej dražja, kot pa precej daljša, kot je do Arene Stožice, pa ne gleda na to, da te v Sloveniji živite. Še enkrat hvala vam za pozornost, kar se tiče tega današnjega ekshibicijskega treninga in vabljeni gosti na dvoboj v petek 18. februarja.